Dober večer. Dober večer in prav lepo pozdravljeni na Goriškem večeru, ki je pod okriljem Združenja za vrednote slovenske osamosvojitve Severna Primorska. Nocojšnji gost je gospod Janez Janša in njemu... In trije fantje z Goriške bodo sedaj zapeli dve pesmi gospodu Janši v čast. Vino nazaj, tri vile zviste tro.
hvala fantom za te lepi dve pesmi. In, torej, smo slišali pesem o domoljubju in tradicionalnih vrednotah ter pesem o iskrenosti. Trenutna vlada stalno briše pridobitve in simbole slovenske osamosvojitve. Pa ne samo to, iskrenosti ni več. Danes je postalo normalno zamolčati resnico. Če se je ne da zamolčati, se jo pa prikroji do te mere, da postane neprepoznavna. Ampak treba je vztrajati pri resnici, ki daje človeku moč, včasih prav čudežno moč. Med iskrenimi ljudmi se nikoli ne zgodi, da zmaga laž. Nocojšnji gost, gospod Janez Janša, osamosvojitelj, domoljub, kultni politik Srednje Evrope in simbol boja za demokracijo. Napadan od levice in od desnice, dvakrat zaprt in že 30 let strahotno demoniziran do te mere, da so zmedeni ljudje še bolj zmedeni. Kdo je Janez Janša? Kaj zagovarja? Več bomo izvedeli v pogovoru Erike Jazvar z gospodom Janezom Janšo. Prijeten večer. Dobro večer vsem, tudi tistim, ki nam izkazujejo vedno pozornost in so mi rekli, da so tam pred občinsko stavbo z nekaterimi plakati, vabljeni so, da tudi oni pridejo sem poslušati nekaj drugačnega od tistega, kar oni berejo in poslušajo v svojih medijih. Cenjeni predsednik Janez Janša, dober večer, dobrodošli v Novi Gorici, hvala, da ste si vzeli čas za nas. Kot nek refren, na začetku z tega mesta jaz običajno pozdravljam na trgu Edvarda Kardelja, ob ulici Borisa Kidriča, nedaleč od novega spomenika Janezu Stanovniku, in če ne bi bilo dovolj, imamo še napis, Titov napis, ki nas bdi nad nami se Sabotina. V tako mesto ste prišli leta 2023. Pogovor z državnikom, bilo je rečeno osamosvojitelj, bilo je rečeno publicist, marsikaj, ampak gospod Janez Janša je predvsem državnik, kar je tudi pokazal sedaj ob katastrofalnih poplavah, ki so prizadele Slovenijo. Pogovor z državnikom je vedno posebna čast, ker imaš to možnost, da sestavki sežeš višje in dlje. Pogovor z analitikom, ki razbere današnji čas pa in družbo, pa je tudi poseben užitek. V času, ki nam je odmerjen danes, tja nekje do 8. ure, potem bomo dali tudi možnost nekaterim iz publike, da kaj vprašajo, bomo skušali zajeti aktualnost in širši domet sedanjosti. Začela pa bi pri najbolj aktualni zadevi, in sicer ideološkem nasilju, pravi histeriji do drugače mislečega, ki obeležimo sedaj v času te vlade in se pozna na RTV-ju. Jože, dober večer, ti si dokaz tega, kar se dogaja. Nisem niti rekla možina, je bilo dovolj Jože. Torej, v odnosu do RTV-ja, v odnosu do cirkve, v odnosu do tradicionalnih vrednot, o katerih je govorila Vanda. Zakaj je vse to potrebno nekemu sistemu, ki dejansko ima
glavnino, če ne vse vzvode, formalne in neformalne oblasti in že 30 let upočasnjuje to našo slovensko tranzicijo. Ja, najprej tri zahvale, ali pa štir, prvič za vabilo, drugič za tako lepo udeležbo, tretji za tako lepo dve zapeti pesmi. In resno, ko pogledam to dvorano, se spomin vrne v tiste čase slovenske pomladi, ne, ko smo tudi tako zborovali v nabitih dvoranah, kar pač pomeni, da se dogajajo stvari, ki jih mogoče niti ne zaznavamo, povsem jih pa čutimo. In smo željni takšnih pogovorov in razgovorov. In tudi to vprašanje, mislim, da je bistveno. Zakaj se vse to dogaja, zakaj se to vse dogaja na kvadrat, ne? Vse imajo v rokah, pa hoče imeti več v rokah. Zdaj, o tem se da zelo na dost govoriti, pa vidim, da imate veliko vprašanj tam. Ne, imaš, lahko skrčimo, če je to bistveno. Bova do posameznih detajlov verjetno še prišla. Zdaj, preprost odgovor na vprašanje, zakaj se to dogaja, pa seveda v stavku, da laž potrebuje močne zvočnike, ki so stalno prižgani. Pač resnica tudi potrebuje zvočnike, vendar deluje tudi, če je tiše povedano. Če bo nekdo utripa na lažeh, če nekdo hoče prepričevati, da je belo črno in obratno, potem pa seveda ni dovolj, da se to samo enkrat pove. Pa počasi je treba tako kričati, da to pride v podzavest. Zato se vse to dogaja. Zato je bilo treba z nacionalne televizije odstraniti tistih nekaj par. Tam je koliko zaposlenih, 2 ali 3 tisoč ljudi. V informativnem programu smo zdaj izvedli, ko je bilo to famozno glasovanje o novi urednici, je menda 140 novinarjev. Jaz jih sicer ne znam niti 14 naštet zdale. Ampak 140 novinarjev in nekih 5, ki so malo drugače poročali še o drugi plati, je bilo tako motečih, da pač je treba to vse zamenjati. Sej, zelo podobno se je dogajalo tudi tam v tistih časih, ki smo jih mnogi videli tukaj, kar nekaj glav moje generacije doživeli, ko so imeli tudi se v rokah, ne? Pa je bil potem velik problem, s katerim so se vsi ukvarjali, CK zasedov, če je v kakem časopisu bil kak odstavek, ki je bil malo kritičen. Jaz se spomnim takrat, ko smo v sicer še zelo, bom rekel, pravoverni mladinski organizaciji pripravili neko gradivo o vojski, ker je bilo nekaj kritičnih stavkov o jugoslovanski armadi, ko je bilo, kot bi dregnul v sračje gnezdo. Ne? Udba je pobirala pol tisto gradivo po občinskih odborih, pa ni bilo vse skup nič posebnega. To seveda pomeni, da so zgradbe, ki izgledajo najbolj trdne, včasih najbolj trhle. In tisti, ki take zgradbe prikazujejo kot večne, se bojijo vsakega kamenčka, ki ga vam potegneš. Ne? Ker vedo, da se stvari začnejo pol rušiti. Ne? Ena resnica pač spodbudi drugo in tako gre to naprej. Ne, in zdaj, žal, ne, rekli ste, smo leta 2023, srečujemo zelo podobne reflekse. Ne? Nekoga, ki hoče vse obvladati. Ne? Sej, mislim, kaj bi bilo, če se spet vrnemo na nacionalno televizijo, če bi vsake tog časa vendarle bil nek trip, kjer se predstavi tudi druga zgodba. Se je bilo konc sveta. Ne. Je mogoče se bo to zdelo komu paradoksalno, ampak jaz celo mislim, da bi to vladi pomagalo. Zakaj? Jaz sem 3-krat vodil vlado, ne? In smo bili vedno napadeni in kritizirani in vse, kar smo naredili, je bilo razglašeno za napako, če smo imeli srečo, ne, drugače pa za zločin.
Ampak ena stvar še hujša. Ne? Še hujše, kot če vlado stalno kritizira in napada in te ne daje miru, je to, da vlado ne kritizira. Da je sam hvalil, da zamolčijo vse tvoje napake. Potem misliš, da si vse mogočen. Da karkoli narediš je prav. Ampak v realnosti, ne, recimo, ko gre za vlado, ki mora odločati o stvareh, ki vplivajo na to, kako se živi, ne, kakšne položnice plačujete, kakšno plačo dobite in še na marsikaj drugega, se to v praksi pozna. Ne, in vsak režim, ki je zatiral svobodo govora in opozicijo kot tako, kot neko alternativo, je opozicijo srečal v praksi. Se spomnim še tam pred 10 leti, ko smo urejali te Kavčičeve dnevnike za izdajo, je bil noten stavek, ne, ko so pač njegovi lastni tovariši, ne, Kavčiča, ki ni bil noben, moram reči, heretik, bil nekoliko bolj napreden, kar se tiče gospodarstva, kar se tiče ideologije, bi bil popolnoma na liniji, ne. No, ampak so ga kljub temu zamenali, no, in ko so ga menali, mu je takrat šef partije, mislim, da je bil Popit, rekel, pa glej, da nam ne bo zganjal kake opozicije. Pa je Kavčič odgovoril, praksa bo vaša največja opozicija. Ne? In ta praksa jih je potem tudi odnesla. Na neki točki se spregleda. Ne? Nekdo reče, cesar je gol in pač nima oblačil. In se to vidi. No. Kdaj se pa to vidi, oziroma kdaj se spregleda, to pa je, mislim, zelo težko naprej napovedati. Običajno se spremembe zgodijo takrat, ko se jih ne pričakuje. Ko sem jaz prišel iz zapora na Roški, 88, ko je bila slovenska pomlad že kar cvetoča, ne, sta meni oba starša rekla, malo smo se že zbudili, oziroma malo so se ljudje že zbudili, ampak ta režim je tako trden, da pač jaz sigurno ne bom dočakal, da bo kaj drugač. Ne. Pa tukaj je še pač vzhodni blok, pa hladna vojna. Ljudje niso verjeli, ne, po 10 letih, da je možna sprememba, ampak 2 leti in pol kasneje smo glasovali za samostojno Slovenijo in smo izglasovali in smo jo potem to dobili. Pa nihče pričakoval. Tako da nikoli se ne sme obupati. Ne? Takrat, ko zgleda neka stvar najbolj trdna, ko se zdi, da ima neka stranka, ne vem, zgodovinsko število poslancev 41, to je nemogoče, da to se kakorkoli spremeni. Jaz mislim, da bo naslednje volitve spet predčasne. Od zadnjih 4 volitev, mislim, da so bile 3 predčasne. Mislim, na volitev državni zbor. Tako da se je pač treba pripraviti na to, kako se bo popravljala škoda, ki se zdaj dela. In ta škoda ni samo materialna, ni samo, ne vem, projekti, ki se ne gradijo, ali pa v cestah, železnicah, ki se ne modernizirajo, v vrtcih, ki se ne gradijo, v narju, ki gre za nevladnike, od katerih ne znate našteti nobene korisne stvari, ne, ki so jo naredili. Škoda je tudi v tem, ne, da se pač poškoduje zavest, ne, da se dela belo iz črnega in obratno. Ne. In običajno je zato, da se ta škoda, te vrste škoda popravi, ne, potrebno bistveno več časa, kot za to, da se zgradi nekaj, kar prej ni bilo zgrajeno iz betona. Sedaj večkrat je bilo poudarjeno, da mediji odigravajo pomembno vlogo v nekem sistemu, ki hoče ohranjati status quo, vendar tudi z tega vidika, tudi medijska slika se je v teh zadnjih 30 letih spremenila. Po eni strani je odigral bistveno vlogo splet, ki je svoboden, in po drugi strani so nastale vedno nove in nove sredine. In če primerjamo sliko s tisto, ki smo imeli pred 10, pred 20 leti, boš za v bistvu vse glavne tematike, ki so, našel tudi drugo plat zvona danes. In tudi različne poudarke te druge plati zvona.
Zdaj, kako ocenjujete pa to poglavje medijske zgodbe teh zadnjih 30 let? I bo uspelo prej ali slej normalizirati slovensko javno mnenje, da lahko desna sredina tudi postane nekaj normalno sprejetega in da je ne spremlja vedno ta negativna mitologija, ki dejansko je danes še močno prisotna? No, prvič, jaz mislim, da je popolnoma iluzorno pričakovati, da se bodo recimo nekatere medijske hiše, kjer je drugače mislečih samo ne par, ne, ostalih pa nekaj stol, pa nekaj tisoč, kakorkoli spremenile, pa uravnotežile in da bo to potem vsaka stvar obravnavana z vseh koncev in da ne bo rekel, propagandnih trobil levice, kot so zdaj. Tega pač ni možno pričakovati, lahko se zamenja direktor pa par urednikov in tako naprej, ampak če je tam struktura, ki se je nabirala desetletja, kjer so v glavnem prihajali samo, rekel, posebej izbrani iz posebnih tečajev in družin in tako naprej celo, se to pač ne bo spremenilo. Ne. Je pa seveda tudi velika razlika recimo med časi pred 20 ali pa 25 leti in med današnjimi časi. Recimo, če sem čist konkreten, kakih 25 let nazaj, ko smo bili recimo opozicijska stranka, opozicija v parlamentu, ki je imela, ne vem, 14-16 poslancev in smo bili tudi napadeni in kritizirani in smo se pol borili tam v parlamentu, pa si potem zvečer gledal poročila na televizijah, pa si mislil, da ti sploh nisi bil tam na tisti seji, ker je bilo čist nekaj druzga, ne, izbrano, kot pa se je dejansko dogajalo. Je bilo naše edino orožje potem, da smo praktično ciklostirali naše glasilo, pa ga pošiljali okol, pa hodili okol praktično petkrat na teden po Sloveniji, po takih javnih tribunah, pa razlagali drugo plat, ne. Danes je to vseeno lažje, ne, ker so družbena omrežja, ker je danes praktično vsak medij. Ne. Danes medij ni to, kar je bil medij včasih. Danes je vsak medij. Ne. Vsak ima pameten telefon, eno ali drugo aplikacijo, ki omogoča, da tisto, kar napiše ali pa posname, ali pa prikaže, ali pa nariše, ne, vidijo tudi drugi, lahko vpliva bistveno bolj na javno mnenje, kot kadarkoli doslej. Seveda se da tudi zlorabljati, pa tisti, ki ima monopole v klasičnih medijih in dovolj denarja, lahko plačuje reklame tudi na državnih omrežjih in je povsod in tako dalje, ampak vseeno, to ni popoln monopol, ne. Je nekoliko lažje. Seveda je, če verjamem raziskavam, še vedno več kot 60% ljudi v Evropi in tudi v Sloveniji, ki si volilno preferenco ali pa neko izoblikovano mnenje, na podlagi katerega se odloča na volitvah, ustvarja na podlagi tega, kar vidi v klasičnih medijih, predvsem na televizijah in sliši na radiju. Ne, ker ko se vozi z avtom, lahko poslušaš radio, ne? Može biti na omrežjih, oziroma če si ogroža sebe in druge. Ne? Rekel, bok ne daj. In pač aktivno prebivalstvo, ne, nima časa, ne, da se skozi pač s tem ukvarja. In pol na hitro zvečer malo pogledaš poročila, vidiš, kak naslov, ki je v časopisu in tako naprej. In zaradi tega seveda ni za podcenjevati moč klasičnih medijev, ni pa ta moč več takšna, kot je bila pred 25 leti. Ne. In tukaj je po moje glavni problem, zakaj se ta monopol še bolj ne zrahlja v tem, da se velika večina ljudi ne zaveda. Ne, nismo še prestopili. Še vse je nesredna in starejša generacija, da je vsak medij. Ne, da lahko vsak vpliva. Zelo veliko. Zelo veliko. Lahko tudi, če neko stvar
napiše na svoj, ne vem, Facebook profil, ki ima 50 sledilcev, ne? Če je to resnica, če je to nekaj, kar stoji, če ni to kar nekaj brez veze, ne? Ampak je to nekaj, kar stoji, je neka refleksija na tisto, kar se dogaja in kar tudi drugi čutijo, bo teh 50 ljudi delilo naprej, ne? In to lahko pride do milijona ljudi. Ne vsaka stvar, ne? Ampak ne. Tega se ne zavedamo dovolj. Tega se ne zavedamo. In mislimo pač, da se ne da nič narediti. Lejte, zdaj so še televizijo prevzeli, kaj bo zdaj, pač nič bistveno drugačne bo. Ker se da. Ne. Tudi kole, če se pogovarjamo, pa se zberemo v taki dvorani, vsak pove kaj pametnega, sliši kaj pametnega, poveš to naprej, napišeš kam in to deluje. Ne. Se pač postavlja neko ravnotežje. Ne. Resnica ali pa druga plat zgodbe. Ne. Vsej čas je tako, da ali pa veliko krat slike niso črno-bele. Ne. Ni na neki strani totalna laž in na drugi strani totalna resnica. Ne. Se je bilo tudi prej rečeno. Veliko zgodb je, rekel, sivih, ne? So skupaj pomešane dobre in slabe stvari, tako je pač življenje. In, rekel, na vrhu, ne, te lestvice manipulacije je to, da se predstavi samo en del iz tega, ne? In potem si lahko ti, če slišiš samo en del, ne, ustvariš popolnoma napačno mnenje. Pa težko rečeš, da se je nekdo zlagal. Ne? Predstavil je, novinar je predstavil samo eno plat. Ne? Tako da, ne, zdaj, ko imamo te možnosti, da tudi sami predstavimo še drugo plat, lahko te stvari pač uravnotežimo. In več bo tega, več bo razmišljajočih ljudi in potem bodo tudi stvari drugačne. Ne? Tudi volitev, pa volilna udeležba. Ne? Ker veliko ljudi, ki bi pač volilo drugače, ne? Kot pa se včasih izkaže v tem rezultat, ne gre na volitve, ker misli, da se ne da nič spremeniti. Ne? Tako da, to, da se zavedamo, da imamo tudi sami neko moč vplivanja, ne? Vsak posameznik, ni treba biti novinar za to, ni treba biti urednik, ni treba biti poslanc, to je v tem trenutku ključno. In lahko delajo karkoli z raznimi, rekel, digitalnimi akti in cenzuro in tako naprej, pač tega se ne da zajeziti. Ne? To je zgolj iluzija. Zdaj, če lahko neskromno povem, mi pri Goriških večerih se pomena te spleta zavedamo, ker ta naša publika danes je tukaj bila vabljena s pomočjo mailov, Facebooka, je skupina zanesenjakov, prostovoljcev, Združenje za vrednote slovenske osamosvojitve nam nudi klobuk, tako da se da. Tisto, kar moraš nuditi pač javnosti, je kredibilna imena, goste, vsebine, poudarke, to česar potem v tako imenovanih mainstream medijih ne dobijo in to iščejo, to potrebujejo, potrebni so jasne besede, potrebni so osebnosti, ki so državnike, ki so nekaj pokazali in tudi nekaj naredili. Sedaj v zadnjem dveletju, če greva na drugo tematiko, sta v vaši režiji šli dve knjigi, Kulturna vojna in volilne prevare, ki na sintetičen, jasen in tudi zelo berljiv način, kar je tudi pomembno, ponujata v pogled v strategijo prevzema in ohranjanja oblasti dedičev kulturnega marksizma. Vezani sta sicer na Latinsko Ameriko, ampak v marsičem ta arhitektura, ta strategija, jo lahko razberemo tudi v današnjem času. Slonijo sicer na Antonio Gramsciju, v Italiji o Gramsciju dejansko se več ne govori, ne, ampak filozofi pomembni so drugi, ampak on je nekje napisal pač to strategijo kulturnega marksizma, kako moraš prevzeti pač kulturne sfere.
Sedaj, zelo pomembno je, da vse to beremo, razumemo, poznamo in tako dalje. Kako pa do naslednjega koraka? Kako lahko ponudimo alternativo? Če gledamo z vidika politika, katera je tista reforma, ki je v današnjem času najbolj potrebna, tista, ki recimo sproži en proces, ki pelje v eno drugo smer? Je v bistvu veliko vprašanj meni. Zdaj, kar se obeh knjig tiče, pač to ni moja režija, to je, jaz sem slučajno srečal pisatelja, ki je pač napisal obe knjigi na nekem forumu Sredinske internacionale, bivše Krščansko-demokratske internacionale, ker sem pač podpredsednik in ko sem začel brati isto prvo knjigo, Sao Paulo, Forum in kulturni marksizem, se mi je zdelo, da tako, parkrat sem se udaril po glavi, ne, se je res, a ne. Ker tam se opisujejo stvari, ki se sicer glavno dogajajo na drugem kontinentu, vendar pa so vzorci popolnoma enaki, kot so pri nas, pa še marsikje druge. So pa tako spretno prikrivani in skriti, da pač ne vem, da se ukvarjam tudi z mednarodno politiko že dolg časa. Pa sem se eno za forum Sao Paulo slišal mogoče 10 let nazaj prvič, pa je bil ustanovljen leta 1990 po razpadu Sovjetske zveze. Dejansko pa je to asociacija, ki je bila ustanovljena na idejah italijanskega marksista, filozofa Antonija Gramscija. Zdaj, da ne bomo predolgi, mogoče čist na kratko, no. V Sao Paulo so se po razpadu Sovjetske zveze, ki je financirala komunistična, tako imenovana odporniška ali pa revolucionarna gibanja po Južni Ameriki, ne, od Kube naprej, so se zbrali voditelji pač teh strank, ki z izjemo Kube, ne, niso bili nikjer na oblasti in so razglabljali, kaj pa zdaj, ne, zdaj pa ni več te pipce, iz katere prihajajo finančni viri za naše dejavnosti, kako pa zdaj? A ne, očitno ne bo možno tudi s pomočjo vojaške moči in sile te maternice komunizma Rusije oziroma Sovjetske zveze zanetiti revolucije, zdaj je to vse za manj. No in ko so se to spraševali, so odkrili Gramscija, ne, in kulturni marksizem. Zdaj, Gramsci je bil italijanski komunist, ki je, mislim, da je bil celo sekretar italijanske komunistične partije tam po prvi svetovni vojni in kot tak je bil povabljen po uspešni oziroma po zmagi te oktobrske revolucije v Sovjetsko zvezo in je pač tam odblizu spremljal, kaj se dogaja v tistih prvih letih gradnje socializma in je bil šokiran, a ne? In je potem, ko prišel nazaj v Italijo, zapisal, da je v Rusiji potrebna neizmerna količina nasilja, s katerim se ustvarja nebesa na zemlji. In sklep iz tega je bil, da s temi metodami v Italiji oziroma v zahodni Evropi ni možno narediti nič, ker se bodo ljudje uprli. Se ne da. V Rusiji, kjer je pač bilo vojno stanje, vojni komunizem in tako naprej, se je to dalo, ampak z neizmerno količino nasilja, v Italiji se pač to ne da. Ne, in je pač potem pogruntal, da, oziroma je zapisal neposredno, na zahodu je možno komunizem uvesti samo pod pogojem, da se stara družba, ne, on je rekel meščanska družba, ki temelji na petih temeljih,
razgradi. Zdaj, teh pet temeljev, kot jih je on naštel, so narod, vera, zasebna lastnina, zasebno šolstvo, pa še eden. Ja. No, zato, da se ti temelji te meščanske družbe razgradijo, jih je treba najprej diskreditirati. Zato, da se pa družina je peti, seveda, ne. Zato, da se diskreditirajo, pa je potrebno, da komunisti prevzamejo v roke institucije, ki vplivajo na javno mnenje. In je naštel, ne. Takrat, če ni bilo interneta, drugače bi ga napisal. Ne, je naštel. To so šole, založbe, mediji, gledališča, vse tam, kjer se ustvarja zavest. In je pol izdelal cel sistem, prevzeti je treba te institucije, ne stanki, ampak na vse mogoče druge načine in potem upeljati tako vsebino in tako vzgojo, da bodo družina, narod, vera, zasebna lastnina in zasebno šolstvo prikazani kot nekaj slabega. In ko bodo ljudje začeli dvomiti v te stebre, potem se jih da odpraviti in razgraditi. Seveda, to ni bilo ravno najbolj sprejeto v takratnem, reku, klasičnem komunističnem bloku, ne, Sovjetski zvezi. Se rekli, to neka herezija, da predolgo to traja, ne. Treba je z revolucijo, ne, se je Stalin napisal. Najbolj učinkovito orodje za vzpostavljanje komunizma je strel iz puške, ne, ni človeka, ni problema, ne. In to so tudi izvajali, ne. Ampak potem, ko je to propadlo, je ta ideja naenkrat pač postala seveda nekak edina možno. Ne. Kitajska je bila takrat še izolirana, večinoma samo izolirana leta 1990. GDP Kitajske takrat ni bil dost večji od GDP-a Nizozemske, vsem neka druga slika, ne. In so pač izdelali ta sistem. Zdaj, v Južni Ameriki je trenutno, mislim, da 11 predsednikov južnoameriških držav, bilo jih je že 14, ki izhajajo iz foruma Sao Paulo. No in tej knjigi Alejandro Pena Escluza opisuje, kako je ta Sao Paulo forum, ne, na podlagi kulturnega marksizma z diskreditacijo, ne, teh stebrov, ne, reku, zahodne civilizacije, počasi prodiral v Latinsko Ameriko. Zdaj, istočasno se je to dogajalo sve tudi v Evropi. Ne. Znana je Frankfurtska šola, ki se je v glavnem preselila v Združene države med drugo svetovno vojno, ker so tudi počasi zauzemali institucije, medije in tako naprej. Zdaj, če kdo kaj bolj podrobno spremljal, zadnje, mislim, da kar tri ameriške predsedniške volitve, ne, je bilo jasno, da v Ameriki, reko, zibelki kapitalizma, tako rekoč, ne, ali pa cvetoči državi kapitalizma, je velikanska večina univerz v rokah naslednikov Frankfurtske šole ali pa levice, ne, če hočete enostavno. Večina medijev, ne, na zadnjih volitvah je bila narejena analiza, ki je ugotovila, da je od 300 največjih ameriških medijev, ne, samo eden pogojno podpiral Trumpa, ne, vsi ostali so podpirali demokrate. Če pogledate evropske medije danes, ne, velikanska večina je, rekel, levo usmerjenih. Še ugledni časopisi, ki so recimo spremljali tudi demokratizacijo v Sloveniji, slovensko pomlad, osamosvojitev, kot je FAS, Frankfurt Allgemeine Zeitung, ne, ki je bil nek vzgled, ne, konservativnega medija, je danes več ali manj levičarsko trobilo.
se ga je pač prevzelo. V veliki meri tudi z denarjem, ki je prihajal iz krogov mednarodnega multinacionalnega špekulativnega kapitala ala George Soros in tako naprej. Zdaj, takoj, ko jaz to omenim, ne, se pojavi vprašanje, kako je možno, da kapital, ne, prav velik finančni kapital, podpira levičarsko ideologijo pa kulturni marksizem. Se to je vendar nekaj popolnoma nasprotnega. Ni čist tako. Ne, ni čist tako. Da je tukaj en strateški in en rekel, taktični ali pa zelo praktični razlog. Za mednarodni finančni kapital so daleč najbolj koristne socialistične vlade, ki se na veliko zadolžujejo. Ker oni posojajo in zaračunajo velike obresti. Pravi, socialistična vlada, ki ne zna vladati, ki dviguje davke in se na veliko zadolžuje, je z največjim aplauzom predstavnik take vlade pozdravljen v Davosu, ker je koristen. A ne? Zdaj, strateško pa gre za vprašanje globalizacije. Za mednarodni finančni kapital, pa tudi za večino multinacionalk, je seveda globalizacija v bistvu formiranje enotnega trga, ne, kjer je, ker ni nacionalnih ovir, ni carin, ni dajatev, kjer je potrošnik nezaščiten. In tukaj je stična točka med tistimi, ki hoče narediti neko svetovno državo, vlado, a ne, kjer ni naroda, pač ni družine, ni zasebne lastnine, ni fizičnega denarja, ne, ki se ga ne da nadzirati, in tistimi, ki hočejo, da pač svoje produkte prodajo povsod, brez carin, brez omejitev, brez kontrole preko nacionalnih institucij. Tukaj je ta stična točka, ni to absolutna stična točka, ali pa zdaj pa težko rečemo, da je tukaj ena čaj zdaj med socializmom ali pa kulturnim marksizmom pa kapitalizmom, ne, ker kapitalizem ni samo finančni kapital, niso samo nacionalke, to je pač tržno gospodarstvo takšno, kot je. Je pa en del tega, kjer se stvari ujemajo in seveda se to tudi na veliko financira. In tega denarja, tega kapitala je veliko. Glavne kapilare, ki gredo praktično po celem svetu, so tako imenovane nevladne organizacije, globalne nevladne organizacije s temi podružnicami, ne, kot se tudi pri nas od 8. marca naprej, ker tudi ni nobene kontrole. Ne, stranka je omejena z donacijami. Računsko sodišče pregleda vse kampanje, vse plakate se prešteje in tako naprej. Za te nevladne organizacije ni nikakšne kontrole. Računsko sodišče pa nas pravi, to ni pač naša stvar. In zato nastajajo kot gobe po dežju in seveda tudi ta zadnja afera z ministrico za javno upravo, ne, je nekako uokvirjena v poplačevanje uslug tem, ki so namesto sedanjih vladnih strank za njih pilali kampanjo, ki je bila financirana brez kakšnekoli kontrole. Zdaj, ta druga knjiga, se mislim, da ste obe tudi zunaj, ki sem videl štant od založbe Nova obzorja, pa govori o tem, kako si ljudje, ki so pač v tem forumu Sao Paulo, ne, ki ko pridejo na oblast, to oblast zadržijo. Ne, in so opisane te izkušnje iz Venezuele, Brazilije, Kolumbije, zdaj in tako naprej. In ko bereš,
katere metode uporabljajo, pač ne moreš, si ne moreš kaj, da ne pomislil. Se res, sej, pač, ne. Neke stvari smo videli tudi pri nas, na neke stvari pa mogoče smo zdaj prvič pomislili. Ne. Zdaj, daleč največja niša tukaj, ali pa možnost za golfanje, so je tehnika za ugotavljanje volilnih izidov. Ne. O tem se je veliko pisalo po zadnjih ameriških volitvah. Tukaj so takšne in drugačne špekulacije, tožbe zdaj na sodiščih in tako naprej, no, ampak v nekaterih južnoameriških državah je bilo pa dokazano, da se s tem golfa. Ne. V Venezueli, rekel, 100%, ne, brez kakršne koli sence dvoma. Ne, in zdaj, ko to bereš, se vprašaš, pa se tudi pri nas imamo, gledamo rezultate na dan volitev, ne. Tam je nek računalniški program, ne vemo, kdo ga je napisal, kdo ga vzdržuje, kdo ga nadzoruje. S tem, da seveda, glede na to, da večje stranke imamo, predvsem za našo, za lastno lahko govorim, imamo večino v volilnih odborih svojega člana, imamo tam zaupnike, nekako nadzorujemo, ampak nadzorujemo naš rezultat, ne. Ne rezultat drugih strank. In tukaj je verjetno catch, a ne. Daj, lahko je kaj, lahko ni. Zdaj, jaz govorim sem teoretično tudi na podlagi tega, kar lahko preberete v tej knjigi. Male stranke nimajo članov volilnih odborov, nimajo zaupnikov. No, vem, imamo 3000 volišč, lahko je na vsakem volišču prestaviš 5 glasov, pa je 15.000 glasov, pa ena stranka prije v parlament, druga pa ne prije v parlament. Ne. Ali se to dogaja ali ne, jaz ne vem. Težko je, bi kakorkoli obtožil. Ampak, ko to knjigo prebere, se ti to vprašanje postavi. In se spomnim, da ko smo dvakrat na državni volilni komisiji zahtevali, da se v bistvu na dveh neodvisnih računalniških sistemih računajo mandati in tako naprej, smo bili vedno zavrnjeni doslej. Tako da pred naslednjimi volitvami bomo pač postavili uradno zahtevo, da se naredi neodvisna, tuja revizija tega programa. Mogoče ni nič, mogoče je, ampak če ste to knjigo prebrali, ne, boste verjetno pritrdili, da se splača odpraviti sence dvoma. Naslednja stvar, ki se je pri nas zgodila postopoma, pa smo jo tudi zelo pozno odkrili, je ukinjanje volišč. Mi smo po zadnjih volitvah ugotovili, da je v volilnih okrajih, kjer mi tradicionalno dobimo dobre rezultate v procentih, levica pa slabe. Bilo ukinjenih več kot 100 volišč. Največ v okraju Šmarje pri Jelšah, kjer je najnižje volilno udeležbo v državi. Ne, to je pač Kozjansko hribovit predel. Tam so ukinili več kot 20 volišč. Zdaj predstavljate si nekoga, ki je imel volišče zraven v gasilskem domu, ne? Na naslednjih volitvah pa tam volišča ni. Pa se mora pelati 10 kilometrov nekam drugam. Prvič je človek užaljen, ne? Drugič vprašanje, če ima možnost, ne? Se reši, da se ti apela in ne gre volit. Je to bistveno vplivalo na samo volilno udeležbo. Imam še vedno visok procent, ampak glasov je pa malo, ne? Ker pa imamo proporcionalni sistem, ki se na koncu vse sešteje, je to pomembno. Po drugi strani se v Ljubljani ni ukinilo nobeno volišče, ga imate na vsakem vogalu, ne, so predčasne volitve, kjer ni nadzora. Ne. V Ljubljani recimo je bilo, oziroma na predčasnih volitvah, na zadnjih volitvah, mislim, da je bilo okoli 130.000 glasov oddanih. Ne. To je veliko, ne? Na predčasnih volitvah je tako, da pač vi glasujete, potem se tiste skrinjice zapečatijo,
pa naslednji dan v sredo spet glasujete, se pol spet zapečati, pa v četrtek tretji dan. Potem so tiste skrinjice nekje zapečatene skupaj z zapisniki, praznimi glasovnicami, ostalim volilnim materialom. Na sedežu okrajne volilne komisije. V Ljubljani je to gospodarsko razstavišče, kjer so te skrinjice z 11 volilnih okrajev, čuva jih pa Zoran Janković, ne? Oziroma ne vem, kdo jih čuva. Ne? Sistemsko ni omogočen nadzor v času predčasnih volitev. Lahko se dogaja marsikaj, lahko se ne dogaja nič, ne? Ampak mi smo trikrat uradno predlagali, da se po vsakem dnevu predčasnih volitev glasovnice prešteje, napiše zapisnik, se jih ne objavi, seveda. Ampak in potem ni možno kakorkoli golfat, ne. Ampak ne, nikoli ni bilo sprejeto. In že to je samo po sebi dovolj za sum. No. No in potem, če ste to knjigo prebrali, da nam predolg, ne, tam je še vrsta stvari, ki se dogajajo po voliščih, opisanih, ki se dogajajo po voliščih v državah, ki so v rokah kulturnih marksistov. Nekatere od teh pri nas niso možne, ker imamo drugačen volilni sistem, nekatere so pa pač možne. Ne. Tako da, tudi za tiste prve volitve, ne, da jaz velikrat moram še to dodati, ker še vedno poslušam, srečam koga, ki prav, ni čudno, da je Pučnik zgubil volitve pred Kučanom, ker so še nune volile za Kučanom. A ste slišali to? No, jaz sem pred leti slučajno srečal nekoga, ki je bil že precej star, je že umrl v tem času. Je pa v tistih prelomnih časih, preden so ga upokojili, delal v službi državne varnosti. In je rekel, to govorico smo mi takrat razširili. To govorico smo mi takrat razširili. Sem rekel, zakaj? Me je rekel, tako je bila navodilo. Po vseh delih države se je to govorilo. Ampak nisem srečal nikogar, ki bi videl, kako nuno, ki je volila. Kako poveš, kako je kdo volil. Sej bi vsak sam volil. Ne? Ko sem to slišal od človeka, ki je to delal, ne, se mi je postavilo vprašanje, ne? Kako je bilo na tistih prvih volitvah. Potem smo to primerjali z kriteriji, ki so takrat veljali v okviru organizacije za varnost in sodelovanje v Evropi, ki nadzira volitve. Ta organizacija ima 5 kriterijev, na podlagi katerih presodi, ali so neke volitve fer in poštene. Glejte, tiste prve volitve aprila leta 90, ki smo jih bili vsi tako veseli, niso izpolnjevale 3 od 5 kriterijev. Pa seveda, takrat smo bili si veseli, da so vsaj neke volitve bile, noben se ni posebej pritoževal. Prvi kriterij, ključen za poštenost volitve, je to, da so volilni odbori in komisije pluralno sestavljeni. Tisti niso bili, vse je partija imenovala. Ne? Edina oblast, ki je takrat bila. Zdaj, jaz verjamem, da se na podeželju, kaj veliko ni golfalo, ne? Demos je takrat tudi malo imel nadzornike, po mestih pa, gledajte, se je pa golfalo na veliko. Jaz sem jo takrat dejmo svojem volilnem štabu, bilo je polno teh poročil o nepravilnostih, ki smo jih vlagali, ampak vse to je na koncu pristalo na sodišču, ki je to vse zavrnilo. Ne. Nismo imeli nobenega inštrumenta, da bi to pol kakorkoli pač dokazali. Ne. Tako da, kako so ljudje takrat dejansko glasovali in kdo je dejansko dobil več glasov, ali Milan Kučan ali Jože Pučnik, ne bomo nikoli vedeli. Rezultat je tak, kot je bil pač uradno takrat razglašen. Jaz osebno imam velike dvome v tisto. Imeli smo tudi take primere, ne?
tam, kjer smo imeli tisti prvih volitvah predstavnike list, ne, ki so nadzorovali volitve. Bilo je težko, ker Demos je bil na hitro sestavljen, se verjetno ste nekateri takrat bili, veste, kak je bilo. Nismo glih točno vedeli, ne, kakšna je tehnologija in tako naprej. Vsaj ponekod, ne. So bili primeri, ko so naše nadzornike, potem, ko so se volišča zaprla, nagnali iz volišč. Ne. So rekli, glejte, vi ste nadzorniki za volitve. Volitve so končane. Zdaj bomo mi šteli, torej pejte. In so šli. Ne. Ponekod so se uprli, je bilo nekaj pač teh pritož. Večino so poljde rekli, aha, se je res, ne, mi so šli. In pol so bile glasovnice preštete, zapisnik napisan, to se je seštelo in je bilo, kot je bilo. Ne. Tako da volilna tehnologija je pomembna. Ne. In tisti, ki želijo tem kaj več vedeti, res preberite to knjigo. Ne. Volilne prevare Foruma São Paulo. Tam je tudi na veliko opisano, kako se golfa z anketam. Ne. Ne. Zelo konkretno so nekateri primeri opisani, ki bi jih lahko cepil tudi na našo situacijo. Ne. Se pravi, vseeno je treba tam, ko so formalne volitve ljudi, nekako pripraviti na nek rezultat, tudi če ga skočeš zgolfati in zato imaš ankete. Ne. Ankete nekomu kažejo, da bo zmagal in pol ta zmaga in večina ljudi pol si misli, pač ne, je bilo vse v redu. Ne. No, v nekaterih latinsko-ameriških državah je bilo dokazano, ne, da je bilo to vse pač prirejeno. Zelo konkretni primer je opisani. Ne. Zdaj, pri nas se ankete v veliki meri uporabljajo ne za merjanje, ampak za ustvarjanje javnega mnenja. To je dejstvo. Ne. So pa teda tudi agencije, ki tega ne delajo in je to malo težje. Ne. Če imaš pa ti samo eno ali pa dve agencije ali pa sta ti dve edini, ki jih osrednji mediji upoštevajo, potem se pa na ta način da zelo, radikalno delati javno mnenje. Evo. Jaz mislim, da so to stvari, o katerih smo se premalo pogovarjali, ne? Tako da ti dve knjigi ste na taka osvežitev. Pisal pa je obe knjigi nekdo, ki ima osebne izkušnje. Alejandro Penas Cluza je venezuelski disident, bil je zaprt v času, ko je bil tam še Hugo Chavez, zdaj živi v Italiji, ravno je dobil azil. Naslednji teden spet pride v Slovenijo, mislim, imamo v Mariboru predstavitev obeh knjig. Prvo smo imeli tukaj v Gorici, lani se nekateri ste bili, ne. Pač težko rečeš, da kaj ne drži, kar pove. Kot rečeno, obe knjigi sta na razpolago tudi tu danes večer, zunaj je miza, kjer so te in tudi druge knjige. Ko je že govor o volitvah, če pogledamo naprej, pomemben mejnik bodo evropske volitve naslednje leto, junija. Zdaj, Evropa je težko prepoznavna, če pomislimo ne na ustanovitelje, ker pač so bile druge generacije, ampak že na tisto Evropo, ki je omogočila slovensko osamosvojitev. Nimamo več takih državnikov, kot smo jih poznali pred 30 leti. Verjetno bo dovolj, da omenimo poročilo Evropske komisije, ki trdi, da je Slovenija napredovala, kar se tiče pravosodja in svobode medijev, in to smo povedali že vse. Kako poteka povezovanje med strankami desne sredine na evropski ravni in kako poteka povezovanje med tisto srednjo Evropo, linearno z Poljske, ki gre do Slovenije, o katerih je že pred približno 100 leti govoril Lambert Erlich? Ja, rekli ste, pač te evropske volitve bodo prelomne. Ne. Jaz se bojim, da večina ljudi ne misli tako v Sloveniji. Ne. Glede evropskih volitev na zadnjih, mislim, da je bila udeležba 30%. Enkrat mislim, da je bila celo 27, smo nekje na repu. Ljudje ne verjamejo, eni ne verjamejo, da so te volitve kakorkoli pomembne, drugi ne verjamejo, da 8 oziroma zdaj 9 poslancev iz Slovenije lahko karkoli spremeni v parlamentu, ki ima 750 glasov.
Če prijete v Evropski parlament, zagledate one poštne nabiralnike za poslance, vam je tako jasno, kaj en glas pomeni. Ne? Tako da jaz se bojim, da v Sloveniji ne bo dost boljša volilna udeležba, žal. So pa te volitve pomembnejše od tega, kar večina misli. Ne? Tako da Evropa je najprej Evropska unija je zatavala. Ne? In sicer močno zatavala. Ne? Evropska unija je bila ustanovljena kot mirovni projekt. Zato, da se ne ponovi dizaster dveh svetovnih vojn, ki so jih povzročili Evropejci v prejšnjem stoletju. Zdaj, potem so ambicije rasle in danes je pač Evropa zatavana v tem smislu, da je namesto dejansko neke strukturne kohezije po tej veliki združitvi, ki je dejansko potrebna, ne, ker je vzhodna in srednja Evropa se priključila nekemu svetu, od katerega je bila civilizacijsko pač odrezana v času hladne vojne. Ampak namesto te strukturne kohezije se je gradila evropska birokracija, ki je postala nek faktor odločanja. In je to velikanski problem. In danes imate, zdaj, če zelo poenostavim, evropsko politiko razdeljeno na tiste, ki se zavzemajo, oziroma jaz spadam v ta krog, ki se zavzemamo za Evropsko unijo na temeljih, na katerih je tudi nastala, ne? Na katerih so jo zgradili, kot zvezo suverenih držav, ki pač skupaj ureja stvari, ki jih je pametno skupaj urejati. Ne pa čist vse. Do barve pomaranča. Ne? In seveda je druga struja, ki ima ogromno zaslombo v samem Bruslju, v teh 10 tisočih birokratov, ki hoče federalno Evropo, se pravi eno državo. Kar je popolna iluzija. Ne? In ta pritisk na to, da se pač na evropski ravni centralizirajo tudi stvari, ki jih prvič ni možno centralizirati, ne? Ker Evropa je vseeno velik kontinent in smo vsi še vedno precej različni in imamo različne vere, imamo različne tradicije in tako naprej. In je to neko nasilje. Po drugi strani je pa to tudi z vidika upravljanja popolnoma neracionalno, ne, ker ne moreš vsega, ni pametno vsega odločati v centru. Ne, tle Evropa dela isto, Evropska unija ali pa to krilo, federalistično krilo Evropske unije dela isto napako kot slovenska levica ali pa tranzicijska levica. Telefon ni kriv, nekaj druge. Ki hoče vse centralizirati v Ljubljani. Ne. In to tudi ne deluje. Zdaj, rezultat tega je, da jaz sem vozač, ne, to, da za pot v službo, ne, za katero v normalnih razmerah porabiš 45 do 50 minut, zjutraj porabim 2 ure in pol. Ker je vse v Ljubljani. Ne, in se še 200 tisoč ljudi vsak dan tja vozi. Kar je popolnoma neumno, ne, in škodljivo. Ne. Ampak Evropa, ta federalistično krilo, ki vedno dobi potem tako ali drugače podporo in pospeške strani institucij, očitno so predolga, tako da. Ja. Tehnika štrajka. Zdaj, kar se tiče konservativnih ali pa desno-sredinskih strank, v Evropi sta dve grupaciji, ne, ena je bolj konservativna, ena je bolj desno-sredinska, ne, Evropska ljudska stranka, pa konservativci. Zdaj to, da je nekaj zadnjih mandatov, ne, ta skupina
razbita. Je eden od velikih vzrokov za stanje takšno, kakršno je. Ker je pač Evropski parlament in veliki meri tudi politika v drugih institucijah posnemal nemško politiko, ker so imeli veliko koalicijo. Ne? Socialisti plus krščanski demokrati in ta vzorce je prenašal pol na Brusel. Ta sredina se je razbila, levica se je krepila in naslednje volitve mora to popraviti. Trend je v tej smeri, no. Če pogledamo zadnjih 6-7 nacionalnih volitev po državah članicah Evropske unije, je rezultat 4-1. Ne. Se pravi, se da, ne, ampak je seveda zelo odvisno od tega, ne, kako bodo ljudje resno vzeli. Ne. Ker če volilna udeležba na nacionalnih volitvah 70%, na evropskih pa 30%, ne, potem lahko pride do drugačnega rezultata. Ne. Zgolj zaradi same volilne udeležbe. Ne. Ne bomo pa mi odločali. Je pa tako, da nekatere ankete napoveduje zelo pač tesen rezultat, kar pomeni, da lahko tudi en glas iz Slovenije odloči večino. Ne. Zdaj bomo imeli enega poslanca več, se pravi 9. Ne. Tle jih je treba dobiti tega večino, če se da. Lahko je to jeziček na tehnici. Ne. V vsakem primeru je pa ključ do tega, da se bo Evropa vrnila, bom rekel, na svoje izhodišče, oziroma Evropska unija vrnila svoje izhodišče, je, da ta pač desni, desno-sredinski ali pa konservativni blok pride skupaj. Ne. Ker če ne bo, potem pač ima levica lahko delo. Ne. Tako da, tem se bo še veliko govorilo v naslednjih mesecih, zdaj, glede to, da sem tudi vodstvo Evropske ljudske stranke, lahko rečem, da je velika večina za to tam. Ne. Niso vsi, je pa velika večina za to. Tudi ta lekcija, ki so jo dobili krščanski demokrati v Nemčiji na zadnjih volitvah, so zgubili dobljeno bitko. Ne, pravzaprav in zdaj prenašajo vlado, ki dela dejansko nore poteze, škodljive tudi širše, ne sem za Nemčijo. Jaz mislim, da bo ta lekcija zalegla. No. Sedaj meni je žal, imam še nekaj vprašanj, ampak se jim odpovedujem, ker sem obljubila, da pač tudi publika bo imela svojo vlogo. Imamo pa res odmerjen čas, če želite, da se gospod Janez Janša potem z nami tudi ustavi. Tako da pred 8:30 oziroma pol devetih, pred pol deveto uro oziroma pred 8:30 bi zaključili, da potem lahko sledi tudi krajša družabnost. Prosim, kdo je prvi, kdo je najhitrejši? Če ni nikogar, imam jaz še naprej vprašanja. Lahko grem naprej jaz? Torej? Ja? Ok. Eno vprašanje, ki me mori tudi kot ud slovenskega naroda, ki živi zunaj meja Republike Slovenije. Koliko je pravzaprav ogrožena slovenska državnost? Sedaj, vsaka država ni večna. Slovenci smo državnost, o kateri so sanjale generacije, smo dosegli po spletu čudežnih okoliščin in zelo sposobnih in tudi pogumnih in učinkovitih politikov, ki so znali prepoznati recimo in izkoristiti priložnost, ki je takrat bila. Vendar, če ne spoštujemo jezika, simbolov, tradicije, če se ukinja urad za demografijo, koliko pravzaprav ogrožamo to stoletja iskano samostojno državo? V bistvu gre za dve grožnje ali pa za dve smeri napada ali pa ogrožanja. Ne? Ena je politična, ena pa strateško. Zdaj, strateško smo ogroženi z demografijo. Ne? Prebivalstvo v Sloveniji je med 10 najstarejšimi na svetu. Med 10 najstarejšimi na svetu. Vsi veste, kaj to pomeni. Ne? Število rojstev je v zadnjih 50 letih v Sloveniji, mislim, da upadlo več kot za 2-krat. Nismo edini, ne, v Evropi, ampak to je bolj slaba tolažba.
Zato, da se ta trend obrne, je treba narediti veliko stvari. Ne. Ni ga možno čez noč. Ne. Zdaj, to, da se da otroci rojevali, ne, to, tega ni možno ukazati. Vse pa to da. Ne. So države, ki so dokazale, da se da z stotinami različnih ukrepov in drugačnimi odnosom do družine, družinske politike, razbremenitve matere, očeta, matere predvsem, povečati število rojstev. In to delajo. Zdaj, mi smo v našem zadnjem mandatu proučili te najboljše primere. Ustanovili smo urad za demografijo v Mariboru, ne, ki je pripravil načrt, kako to stvari zastavce od davčne politike do stanovanske gradnje in tako naprej. Zdaj, prvi ukrep Golobove vlade je bil ukinitev urada za demografijo. Luka Mesec je ob tem sklepu vlade rekel, da je to predmoderen način reševanja demografskega problema. Oni so za moderen način. Zdaj, kakšen je ta moderen način, so dokazali s tem, da so ljudi iz urada za demografijo prerasporedili na urad za migracije. Tja so prerasporedili tudi denar. In ravno ta teden je vlada napovedala strategijo upravljanja z migracijami, v kateri piše, da se bodo gradile nove kapacitete za migracije. Slovenska policija na južni meji, tako če je dober vikend, pa če jih je večina v službi, popiše oziroma ujame, ali pa bolje rečeno, prevozi, a ne, kakšnih tisoč ilegalnih migrantov do azilnih domov, kjer pač se malo odpočijo, pokličejo svoje kontakte in pol gredo v glavne tle, če so v Italijo. Ne. Se po Italiji stvari spreminjajo in pritisk na domačo socialno mrežo bo vse večji in to ni slučajno. To je politika te vlade, ki jo je minister te vlade ob ukinitvi urada za demografijo napovedal. Zdaj pa seveda državnost ni odvisna od števila zgolj od števila prebivalcev, kakršnokoli pač to je. Ne. V Sloveniji imamo ustavo, v ustavi piše, Slovenija je država vseh svojih državljank in državljanov, ki temelji na neodtujljivi pravici naroda do samoodločbe. Sprej, če ni Slovencev, ni slovenskega naroda in če ni slovenskega naroda, ni slovenske države, ki je nosilc po ustavi, to je ustavna kategorija. To je bilo sprejeto soglasno leta 91. Tako to je velik problem. In to, kar se zdaj pač s temi politikami počne, sej pogledajte, pač število rojstva, ne, sej, pada drastično. Pada drastično. Mi, sicer naša statistika že dolgo časa ne vodi vseh potrebnih podatkov, ki bi jih morala, ne. Zdaj, druge države v glavnem to delajo. Mislim, da je bilo prejšnji teden objavljena statistika novih rojstev v Parizu, ki je pokazala, da v glavnem mestu Francije skoraj 40% novorojenih dobi islamska imena, ne francoska. Da je zelo podobno je tudi drugih evropskih metropolah. Ne. Da je v Sloveniji vam ne morem reči, ker pač naš zavod za statistiko teh podatkov, kolikor vem, ne zbira. Politično, se pravi, strateško je državnost ogrožena predvsem z demografijo, lahko tudi s kakimi zunanjimi dejavniki, ne, lahko se zgodi marsikaj. Ne. Tveganja te vojne v Ukrajini so pa znatna, no. Ampak to odmislimo iz teh analiz, ker pač stvari, s katerimi ni možno računati, boljš, da pač ne računaš, ne. Politično pa je seveda državnost ogrožena strani tistih, ki
so ukinili urad za demografijo, ki so ukinili muzej slovenske osamosvojitve, a ne, ki dobijo ošpice, če je treba ostati ob slovenski himni, a ne, imajo že težave, ki pravijo, da je proslava slovenske državnosti, kjer je slovenska pesem, pa malo veselja, pa bom rekel, kak spomin osamosvojitev, nekaj predmodernega, ne. To pa je... Pirojete pred gardo slovenske vojske, ja. Strani institucionalnih predstavnikov? Ne, spomnite se, proslave ob dnevu državnosti junija 21, ko je Levica organizirala sporedno proslavo, kjer ni bilo niti ene slovenske zastave, ne. Je bilo vse kaj drugega, ne. Skratka, za desni politični pol je slovenska državnost ustavna kategorija, nekaj, na kar smo ponosni, nekaj, na kar smo dolg časa čakali, kar je treba negovati, za kar se zavedamo, da to ni dano enkrat za vselej, da je treba to ohranjati, se boriti in vemo, kaj to je. Za pač levo politično opcijo je pa to v glavnem korito. In se v skladu s tem tudi obnaša. Imamo eno vprašanje in mislim, da bo tudi edino, ker časa ni dovolj. Za gospoda Janša imam to vprašanje. V bistvu 45. leta je bila priključena Primorska kao, ne, po Kidriču. Zanima me, jaz sem drugače Radolčan, živim pa na mostu na Soči. Zanima me, da je bo severna Primorska dejansko priključena v bistvu v srednji Sloveniji. Vemo, da je infrastruktura v bistvu na nuli. Obljubljajo se povezave, vendar jaz imam družino, sicer hčerko na Blejski Dobravi, pa sreče, pač tudi moj pradep je bil vlakovodja iz Gradca, ki je za lokomotivo prišel na Gorenjskem, zato sem tle. No, dejstvo je, a ne, da je severna Primorska odrezana od srednje Primorske. Kdaj je predsednik, zdaj boste na oblast prišel, sem prepričan. Kaj boste naredili, pa kdaj, a bomo doživeli, kaj nas je precej sivah v bistvu to priključitev? No pač temu mi pravimo vrnitev Primorske. Ne? Oni pravijo priključitev. Jaz mislim, da je to vrnitev. Sej, Primorska je bila pač nasilno otrgana od matice. Zdaj, kar se tiče infrastrukturnih povezav, julija leta 2020, ne, smo se 4 dni pogajali, 4 dni in 4 noči brez spanja v Bruslju pogajali za 12 milijard evropskih sredstev, od katerih je naša vlada veliko večino tega razporedila na infrastrukturo. Se pravi, na stvari, ki jih, na tako imenovane trde projekte, na stvari, ki se vidijo, ki jih potrebujemo. Po celi Sloveniji. En od prvih ukrepov lani te vlade je bil, da so to začeli spreminjati, mislim, da so dvakrat ali trikrat te načrte spremenili in so veliko tega denarja iz tako imenovanih trdih projektov dali na mehke projekte. Zdaj, kaj so mehki projekti? Mehki projekti so študije, mehki projekti so financirane nevladnih organizacij za proučevanje teorije spolov, a ne? Mislim, res ramo inštitut, ki bo ugotavljal, koliko spolov je, a ne? Mislim, da sta dva, ne? Če ne bilo tako, nas ne bi bilo, ne? Ampak zato se meče veliko denarja stran. Ne? In še so apetiti. A ne? Zdaj, ko smo mi prevzeli vlado, takrat poleg COVID-a je bil glavni problem pomankanje prostorov domovih za ostarele. Pač takrat ugotovili, se je bilo to javno objavljeno, verjetno ni nikogar, ki tega ne bi slišal, da se je v zadnjih 10 letih do leta 2020 za študije o tem, kako rešiti problem dolgotrajne oskrbe, namenilo 70 milijonov. Za gradnjo domov za ostarele pa 15 milijonov. Tako da,
pač lahko vam povem še druge primerjave in še druge številke. Ne? Ni glavni problem to, da ni denarja. Seveda, vem, po totalna modernizacija slovenskih železnic, to je strošek 10 milijard. Ne? Tega ni možno narediti v 2 letih, pa tudi ne v enem mandatu. Ne? Lahko se pa vsako leto petino tega naredi. Ne? Ampak vedno, ko recimo mi zastavimo načrte, pa se pogodimo ali pa celo dobimo strateškega partnerja, kot je bilo to leta 2008, pač pride neka druga vlada, ki to pol malo. Ne. Ta vlada ima v koalicijski pogodbi stavek, kjer piše, da gradnja nove infrastrukture ni način, s katerim boste reševali gneče, prometne in tako naprej. Jaz ne vem, kaj drugega pol je, ne? Polno tega je, no? Polno tega je. Pa še to, ne vse pričakovati od mene ali pa od nekoga drugega. Tudi vi morate iti bolj glasni, ali? Mal pogledajte. Vete, zdaj imate neko vlado, ki jo pač mi nimo glih radi, ampak je vlada. Ima inštrumente v rokah. Dobila je polne vreče evropskega denarja. Dobila je zelo veliko glasov v teh vaših koncih. Imate predsednika vlade v tukaj. Ma primite ga za besedo. Glejte, ne samo čakati na naslednjo vlado. Ko naslednja vlada, bodo veliko tega zapravili že za druge stvari. Zdaj je treba biti glasen. Cenjeni predsednik Janša, časa ni več na razpolago, zato da lahko bi še lahko nadaljevali s kakšno tematiko, zato da bi dali tudi možnost potem, da se še malo podružimo. V mojem osebnem imenu res hvala in tudi vseh prisotnih tu na današnjem večeru za čas, ki ste si ga vzeli. Predvsem pa hvala za vašo državniško držo, da ustrajate kljub vsemu in kljub vsem. In zame, ki gledam od zunaj, ampak od blizu to, kar se dogaja v Sloveniji, tiste spremembe, o katerih pravite, da se zgodijo potem iz dneva v dan, jaz mislim, da niso daleč in tako tudi jaz si razlagam to histerijo, ki jo i moram slediti v teh zadnjih 2 letih. Sedaj še en majhen podatek. Največ publike smo imeli doslej z Bojanom Požarjem, ki je bila še zunaj. Mislim, da tokrat je rekordna. Imamo nov rekord, težko ga bo naslednjič, kako bi rekla, da bi prišlo še več ljudi. Pa čeprav imamo zelo lepo ime, zelo lepo gostjo, prvo damo slovenskega novinarstva, kot smo jo definirali. Vanda bo povedala, kdo je in kdaj bo. 18. pa v Ljubljano vsi, ne? Torej, kdo bo gost 20. oktobra? To bo Alenka Puhar. Lepo vabljene. Tudi v mojem imenu, hvala gospod Janša za lep večer. In nač, zelo smo veseli, da ste bil tukaj. Hvala. Hvala tudi sem z moje strani, še posebej tistim, ki ste zadaj stali. Vas občudujem, sem čakal, če kdo odšel, noben ni čestitke. Hvala.